Glede drugega migracijskega vala, v sredi katerega je trenutno Slovenija, lahko povem, da je do včeraj sprejem migrantov potekal brez težav, brez zapletov. Proces je bil nadzorovan, to pa zato, ker smo uspeli doseči, da smo se včeraj še držali v okviru tistega dnevnega pritoka, za katerega Slovenija smatra, da je še obvladljiv. Vse skozi si prizadevamo tudi v tem trenutku, da dosežemo tako stanje, da je proces nadzorovan, da poteka sprejem v okviru naših kapacitet, naših zmožnosti. Včeraj pa se je začelo komplicirati v trenutku, ko je Hrvaška začela z najavami tako velikih prevozov migrantov, ki so za nas izven okvirjev, ki smo jih določili, torej ki so nekako že v neobvladljivi sferi. Takoj smo se na to odzvali. Takoj sem kontaktirala hrvaškega kolega, ministra za notranje zadeve Ranka Ostojića, in sem mu povedala, da je to absolutno nedopustno, da Slovenija ne more sprejemati več ljudi, kot jih lahko oskrbi, še posebej glede na dejstvo, da vemo, da svoje poti neomejevano ne bodo mogli nadaljevati v ciljne države, torej preko Avstrije v Nemčijo. Glede na to, da je naša policija tudi včeraj dobila informacijo od Avstrijcev, da Avstrija naj ne bi več sprejemala migrantov, vsaj ne v številkah, ki bi za nas lahko pomenile, da zagotavljamo še vedno tisto vitalno pretočnost, ki jo moramo zagotavljati. Sem poklicala tudi avstrijsko ministrico za notranje zadeve, ki mi je povedala, da dejansko so že v velikih težavah, da so njihove kapacitete praktično polne in tako nismo mogli pričakovati nekega večjega števila migrantov s strani Avstrije. In tako je dejansko tudi bila potrjena tista informacija, ki jo je policija pred tem dobila. Govorila sem tudi z evropskim komisarjem za migracije Avramopoulosom, ki sem ga tudi seznanila z novo nastalo situacijo. Zdaj, kar se tiče trenutnih razmer, lahko povem, da je včeraj hrvaška stran spustila oziroma danes ponoči proti slovenski meji napotila migrante in pokazala, kje je smer Slovenija. Policija je te ljudi pričakala, jih tudi prevzela v postopek. Preostanek migrantov se nahaja v središču ob Dravi, kjer se postopki izvajajo in se bodo čim prej premaknili proti nastanitvenim centrom, glede na to, da je tam in se jih pričakuje z oskrbo. Kar se tiče nadaljnjih dogodkov, okoli 14. ure po naših informacijah lahko pričakujemo sprejem vlaka z približno 1900 migranti. V tem trenutku glede hrvaške strani lahko povem, da je hrvaška stran neodzivna, da se na naše klice ne odziva, tudi ne na operativnem nivoju, kar je za nas velik problem, glede na to, da torej ne moremo z zagotovostjo predvideti, kje in koliko migrantov bo k nam spet prišlo. Hrvaška dogovorov z nami ni spoštovala, ampak je nadaljevala z pošiljanjem velikega števila migrantov proti Sloveniji in pričakujemo, da bo s tem nadaljevala tudi v bodoče. Glede tega lahko povem, da Slovenija na neomejene količine migrantov ne more pristati, še posebej glede na dejstvo, da vemo, da ljudje poti neomejeno proti Avstriji in Nemčiji ne bodo mogli nadaljevati. Na nazadnje Slovenija je majhna država, Hrvaška je napovedovala, da imajo 24.000 kapacitet, sedaj se sprašujemo, kje so te kapacitete, glede na to, da je izključno zavzela pozicijo nekakšnega prevoznika. Mi sicer Avstrijo in Nemčijo razumemo, Avstrija je tudi pokazala v tej zgodbi veliko solidarnost, sprejela je veliko število ljudi, veliko breme je prevzela nase, vendar pa Slovenija v tej zgodbi ne more postati končna postaja, glede na to, da Slovenija tako velikega števila migrantov, do katerega bi prišlo v primeru, da bi dopustili te neomejene scenarije, ki jih želi izvesti Hrvaška, mi tega ne bomo obvladali. Dejansko je za nas bistveno, da vse države v regiji spoštujejo dogovore, da se skupaj lotimo tega problema, kar konkretno pomeni, da bi se Hrvaška morala pričeti obračati proti Srbiji in tako naprej, da se nekako pride do tistega ključnega problema, glede na to, da je v Grčiji prišlo do razpada sistema integriranega upravljanja z mejo, tako da ocenjujem, da je ravnanje Hrvaške absolutno neprimerno. Ampak včeraj je pa vendarle prišlo do nekega nesporazuma, ne? Za avstrijsko ministrico, kmalo po vaši izjavi za medije so poslali demanti
Lahko tu pojasnite, kdo je koga? Včeraj ni prišlo do nesporazuma. Kot sem povedala, slovenska policija je dobila podatek, da Avstrija več ne sprejema. Jaz sem na to poklicala ministrico, ki mi je povedala, da so kapacitete polne. Na podlagi tega mi nismo mogli več pričakovati, da bodo sprejemali. In danes, ko je bila s tem potrjena informacija naše policije in celotno situacijo lahko tolmačimo v smeri, da so danska naša prizadevanja bila uspešna, da je Avstrija nekako vendarle kasneje se postavila še na močnejše stališče, da bo poglobila svoje napore. Seveda bomo pa danes tudi tekom dneva tudi ponovno stopili v kontakt z Avstrijci, da bomo natančno razčistili, koliko še lahko sprejmejo, da bomo potem lahko temu primerno prilagajali tudi naše ukrepanje in tudi naš odnos do Hrvaške. Intervencijske policije so prišla, imate zdaj trenutno na meji, koliko jih imate na razpolago, kako se odločate, kam boste poslali in koliko? Te informacije boste dobili popoldne na tiskovni konferenciji, ki bo potekala na operativnem nivoju, kjer boste dobili ažurne informacije, glede na to, da se te informacije dansko iz ure v uro spreminjajo. Kaj pa situacija v Šentilju? Neki podatki so, da kar derejo begunci tam mimo, čez mejo. Tega ne morem komentirati, glede na to, da to je situacija na terenu, zato predlagam, da res počakate na novinarsko konferenco, ki bo čez nekaj ur, kjer boste dobili vse točne informacije in tudi dansko ažurne podatke. Tako da ta vlak s 1900 begunci, torej ga bomo sprejeli ali ne? Ki pride v kraj. Slovenska policija bo ravnala tako, kot je ravnala doslej v preteklih urah. Kar se tiče sprejema tistih, ki čakajo, lahko povem, da se sprejemajo najbolj ranljive skupine, torej sprejemajo se ženske, otroci, tako da dansko zagotovimo humano in dostojno obravnavo tistih najbolj ranljivih skupin. Tega vlaka, ki je prišel v noči, so jih Hrvati spustili fizično do meje, koliko jih je Slovenija že sprejela? 5800 so bili na vlaku. Vudi, tole na vošku. Te podatke boste dobili na konferenciji. A lahko sem, gospa ministrica, lahko sem vprašal, kakšen je scenarij, glede na to, da obstajajo zelo realna informacija, da bo v sredo Nemčija zaprla me. Kakšen je scenarij vaš, isto v tem primeru? Tukaj ni mojega scenarija, tukaj bo scenarij Republike Slovenije. Seveda se tudi na ta scenarij pripravljamo, glede na to, da sprejemamo oziroma pripravljamo ukrepe v smeri poostrenega nadzora meje, vendar pa v tem trenutku na to vprašanje ne morem odgovoriti, temu se bomo prilagajali v prihodnih dneh. Sedaj ustrajate, da pri komunikaciji z avstrijsko ministrico ni prišlo do nesporazuma? Nikakor. Pa se lahko zgodi, da bo v Sloveniji potem ostalo več beguncev kot pa 2500, koliko je kvota evropska, koliko je dogovorjena kvota za Slovenijo, se lahko to zgodi, isto, glede na to, da... Mi vlagamo vse napore v to, da se doseže situacija, da bo dnevna pretočnost takšna, da bomo lahko te ljudi oskrbeli in dejansko, da smo v sodelovanju z Avstrijci, glede na to, da ti ljudje dejansko pri nas ne želijo ostati. Prav tako je pomembno to iz enega drugega vedika, glede na to, da vkolikor bi nastala situacija, da bi imeli občutek, da jih prisilno zadržujemo, bi to sprožila tudi nekatera druga tveganja, tudi varnostna. Skratka, ti ljudje imajo določen cilj in že z tega vidika so bistveni dogovori s Hrvati, da dosežemo tako stanje, da lahko zagotavljamo tisti pretok in na zadnje, da ustrezno speljamo postopke in da te ljudi oskrbimo. Kde pa? Okay, zdaj pa, ne, zdaj pa samo še o zaprtju meje, bistvo, če bo do tega prišlo, kdaj bo Slovenija, mislim, kakšen je scenarij zaprtja meje, bistvo, oziroma, če bo na Migi, če Avstrija več ne bo sprejela? Slovenija ima s Hrvaško-Šengensko mejo, kar pomeni, da meja že tako ali tako ni odprta. Tako da ta razprava na temo zaprtja meje ni povsem eksaktna. Vemo, kaj pomeni Schengen. Seveda se pa izvajajo in pripravljajo ukrepe v smeri poostritve nadzora na šengenski meji. To pa drži.